ljudi razmišljali, pa da bi smelo čas, da bi tukaj živi predalgo, ne, pa mislim, da smo že prekoračili preko časa, ki smo rekli, da bomo imeli takrat, da se lahko malo služimo. Potem bom samo nekaj prišel skozi to tabelo, se pravi, ne vem, kaj imate še, recimo, udobno okolje, dajte si udobno okolje ustvariti. Udobno okolje je to prej že omenjeno, v smislu, da nekaj javiti bil, dajte poskrbi, da boste imeli na zalogi vedno dovolj sadja. Oziroma, dajte poskrbi, da boste okroženi z, z družbo, ki vas spodbuja, ki vas ne povzroča težav. In spremljim težave, lahko odpremo SOS in odpremo, ne? Za izziv, pa že prej, ki bomo poskušali težave. Ne pozdravite na zabavo in na zbiro, ne? Upam, da bo danes tudi, da ne možete samo resno odločevanje, kot je zdaj, nekaj zabavljajo, da se poslote. Zdaj se človeško civilno, družbo, znači, socijalne stike in tako dalje. Poskušajte najti oziroma obdržati smisel za humor, bodite veseli, radosti. Zagotovite si varnost v življenju, karkoli to za vas pomeni, ne? Tem življenju si lažje. Je zdaj samo kontrola, ne? Te bi se dalo zelo veliko govoriti, ne? Vse, kar živi, ki so zdaj povedali, je, da ne moremo se zdaj vsem tem povajati, ampak da zdaj vidite, zakaj ta izgled traja 31 dni. Ker je ogromno stvari, o kateri se lahko pogovarjamo, bodi si na Facebooku, ki bodi si na dopisovali, bodi si na prihodnimi srečanji. Tako je, da ti bi veliko slišamo od znancev, variantov, joj, kako si disciplinirana, da tako je še z tega nikoli ne mogla, da rabiš tako samo kontrolo, več, ko imaš pozitivnih informacij in izkušenj z nekega področja, manj samo kontrole rabiš, ker imaš samo dobre razloge, zakaj bi to še naprej dočel. Tako da, mogoče si to v meni proglavi, če ne do kakšnih kratkih slikov, ki je. Pa, poskušajte na vse, karkoli počnete, poskušajte gledati kot na igro. Tudi če vam recimo spodleti v tem desnem izzivah. Nimamo najme policije, ki vas skuša kontrolirati. Oziroma, ne bomo zahtevali, da nam pošiljate iz spiske, iz kronom metra, pa potem preveraj, aha, 11%. Ok. Skrizi se stane Petrio, imamo enega 11%, na prvi skrata. Edina stvar, ki vam je bilo na srce, nekaj meni posebno vlada zelo draga, da se pa držite resnice prekranja. To vidim pa zelo, to ste pomenili, ne? Ne bomo se obtežovati, če se boste, ampak če boste stali v okviri kristinske prehrane, pa... Kaj koli boste pomočili tukaj znotraj, pa je tisto vaša stvar. Ampak dajte gledati tudi na spodrsljaje, tudi na napake. Jaz sem delal tudi enako predvila napake kot Milan, ne? Tisto bi se lahko zdaj tukaj izvala, ne? Da bih naredil več, ne? Pa ne vem, ne? Tako bi zbavil, ne? Mislim, da sem nekaj grozno dosti naredil. Ker sem isto v to zgodbo začel čisto tak, naključno, ne? Ampak to moče daj drugi čisto. Vsekaj, dajte vse, vsemo pristopajte sproščeno, tudi če naredite napake, ne gledajte na te stvari kot napake, ampak kot na izkušnje. Včasih moraš narediti napako, včasih moraš pojesti pet pesti oreško. Da vidiš, kak se drugi dan počutiš. Ok? Sicer si mogoče lahko, potem drugi dan misliš, ja, pa to ni vredno, zato kaj, ne vem, malo... To ni zaradi veš fizika. Ne, to je zaradi tega, ker si nisem, ne vem, dobro pogovarjal, včeraj z nekom, ali kaj znam. A potem, ko že desetič poješ, toliko ješ, pa si še vedno počutiš tam natureno, potem začneš mogoče vtavati, kaj veče so res vreške? In dajte stvari preizkušiti na sebi, ne verjamete ravno. Jaz ne želim, da nam verjamete, jaz želim, da ste kritični, da sprašujete. Kako je zdaj to, kako ste trdili nekaj, jaz tega ne čutim, ne vidim tako. Dajte svojim izkušanjem preveriti. Jaz bi rad, da razvijamo skozi ta presni izziv 1, 2 in vseh na dani 46. Tako nekaj, kaj bo. Da razvijamo, da ne vidimo malo nivo kritičnega razmišljanja. Ker zakaj je meni všeč, oziroma zakaj se družimo v tem mestu podobnih?
Zato, ker se učimo drug drugega, na podlagi lastnih izkušenj, zato, ker smo samo kritični in sedimo kar slepo nekim autoritetam. Ok? V resnici vi nas ne rabite, ali? Ja, v resnici nas ne potrebujete, v resnici smo mi tukaj bolj kot ne za zabavo, pa da vam povemo, ok, vse je lepo. Pa mogoče se, v bistvu, velja dober pogovor, da vsak učitelj je učenec, oziroma vsak učenec je učitelj. Skratka, želim povedati, da mi se počutite na pogledu. Zdaj, ta naša mentorstva so zelo relativna, kateri smo nekaj mesecev, nekaj let, ne vem, koliko časa, pred tem ne spustilo, in se še vedno sproti učimo. In vsaka izkušnja, recimo vsak udeleženec, oziroma vsak, kar bomo rekli, študent, učenec, je v bistvu velik izziv, ker nam v bistvu odpira, aha, gledaj, to pa je to, ne. Nekaj stvarino, ko bomo mogoče takšne, ne, tako, vidim se stane kilometrov, ne. Ne, še vedno ne je dovolj kalorij, ne, pa smo že tisočkrat povedali, ne, ok. Mogoče se bodo take stvari pojavljali, ki so precej tipične, ampak nič kudega. Na drugi strani pa, da se bomo lahko vsi nekaj iz tega naučili. Mislim, da to je to, kar nas bo obogatilo, kar recimo bomo imeli vsi neko koristno tega. Za mene to recimo je, meni je to koristno, vemo, jaz se tukaj dobro počutim. In to je to, kar recimo nam je dovolj, da imamo drugih koristnih. Razen tega. Ok, skratka, tem dejavnikom, tem še več, v knjigi Prehrana 80-10 od dr. Grehama je naštetih 32, med zadnjimi so našteti notranje in zunanje čistost, ne? To si sad srečno svoje postavlja, to je bila samo podoba, smeh, ne pozdravim, da smo smerati, glasno, samo stava umetnost in biofilija, kaj v bistvu lepšo po slovensko povedano, pomeni ljubezen narave. Pojdete v naravo, če imate kakšne koli težave, pojdete čim prej v naravo, ker v naravi bo vse drugače izgledalo. Naravi bodo vsi ti problemi, ki jih imate v glavi, joj, kaj se, zdaj tam dogaja, kaj se tukaj dogaja, bodo čisto drugačni. Dobro, to je to, kar se tiče teh dejavnikov, podobno še potečeno, lahko da se pogovarjamo prihodnje teme. Kako zdaj to vse uresničiti? Meni so všeč naslednje tri misli. Prva pravi, da zdravje ne pomeni, da se pri vsem zmeri. Ker večina ljudi reče, pa ja, vse sem zmeren, vse ne pijem dosti tega, ne jem dosti tega, tu pa tam malo tega ne vidim. Ampak to ne prinaša zdravje. Zdravje prinaša zmerenost pri vsem, kar je zdravo in izogibanje vsemu, kar škodi. Ker tudi pri teh zdravih stvarih morate biti zmerni. Če spijete 10 litrov vode, voda je zdrava. Ampak če spijete 10 litrov vode, mislim, da ne boste več živi, ne. A pa če poješ koliko reč lubenice? A pa če poješ koliko reč lubenice, ne, zelo zanimivo skušno, ne. Skratka, pri vsem, kar je zdravo, je tudi zdravo, pri vsem, kako škodi, je pa dobro se izbivati. Po drugi strani se pa zavedati, ne, da vse težave, ki boste zdaj naleteli, kar se tiče družbenih težav, oziroma teh socialnih vodnika, ljudje vas bodo zdaj spremljali. Mi se več čas spremljamo, da se gledamo, aha, ok, tako ima tako sinočo kožo, kakva lepa postava. In v bistvu se več čas spremljamo, jaz bom tudi rekel na to, ne. Zato bi se rad družil z njim, ne, da vidim, ne, kje je ta sinoča koža, ne. A ja, da smo, to je ok. Ljudje vas bodo opazovali, v bistvu vas bodo več čas testirali. Pa kje ste dobili to, kje ste dobili ono. Najboljši odgovor, ki ga lahko dati, pa najlažje je, da rečete, ne vem, koga žem. Ampak resno. Ne vem, pojma nima, moji mentori so rekli, da je vse vredo. Le, tukaj imaš njihov mail, piši moji mentori, bodo oni potem pogledali, kje se pa to je, kdo bi. Ali pa recimo rečete, prebrala sem na kitajski študiji, da se delizirali, ja, to in to. Ampak nisem prebrala celotne knjige. Zakaj je ta dodatek dober? Zato, ker če rečete, da ste prebrali knjigo v celoti ali pa da vse veste, potem od tista oseba, s katero se pogledate, imela težave, zato, ker bo manj bilo kot vi. In to je potem težava, ne? Ja, ok, on pa vse ve, zdaj me ponižal, oziroma zmanjšal, ima vrednost, ne? Status mi je spremljiv. Dajte ljudje možnosti, da sami pridejo, da ste znali. Predajte vsi svoje znanje izkušnje naenkrat. Glej, ne, vse vredo, čakaj zdaj, dve uri ti bom jaz zdaj predaval. Ti bom na koncu dokazal,
da je vse ok. Ne, povejte jim, gledajte, jaz sem spuščen, to je samo eksperiment, 31 dni, bomo videli, kako potem ne. Isto poskušam, ne, zaenkrat je bistvo logično, ne. V tem stilu, ne. Hočem povedati to, da če boste počeli stvari takšne, kot jih počnejo ostali, boste pač imeli takšne stvari, kot jih počnejo ostali. Vi ste se zdaj odločili za nekaj, kar je mogoče malo bolj posebno, malo drugačno. Zato bodo tudi rezultati drugačni, če boste to počeli. Skratka, pač to je ta princip. Ne? In glede receptov, ne, ki jih vsi ljudje iščejo, ne? Dajte mi knjigo, dajte mi posnetek, ne? Dajte mi recept, ne? Kaj vam zdaj jesti, kaj vam to ne ljudi. Ne, ne, ne bi šel ta recept, razmišljajte z vlastne glave. Daješ čas, aha, to ima smisla, to nima smisla in potem preverite, če imate smisla. Potem pa zadnja in najpomembnejša stvar je pa teorija je nekaj, se pravi to, kar smo zdaj mi tukaj nastopali, ne? Praksa je vse. Ok? Kaj meni pomaga, če govorim tukaj te nekakre pomembno to izenači, če pa tega nimam izenači, ne? In v bistvu smo vsi smo izzivalci več časa. Vsi smo na presnem ali preglesnem izzivu in se v bistvu izzivamo oziroma se trudimo, da pač vse te stvari naredimo najboljše, kar je možno. Po drugi strani pa, ko se prej omenjava tisto pikico, tista pikica je potrebala 9 mesecev, da je prišla iz te pikice med nas, pa potem zdaj tukaj z nami se nahaja in je pač deležna te radosti življenja. 9 mesecev. Ne, ne si postavljati nemogočih terminov. Ok, v 5 dneh bom skušala za 20 kg, v 3 dneh bom odpravila težave s kandido, ne vem, v 6 dneh bom odpravila mozolje, kaj zdaj, ne? Dajte telesu čas. Vse stvari na rad potekajo počasi, ampak sigurno. Lahko si mogoče, če je pač kritična situacija, si lahko kupite čas za mogoče s kakšnimi pomagali. Po drugi strani, dajte si predvsem čas, da dajte telesu čas.